Kupite bon za katerega boste dobili tudi vino od naših sponzorjev od Provina in pa kruh oziroma žemljice tudi od naših sponzorjev od pekarne Dobre. Jaz sem bolj pač tako pripravil, da sem prvo pripražil slanino, na to sem jo vzal ven, na to sem dodal gobice s česnom, pripražil in postavil potem po starem čebura na sol. No, naj vam povem, da pride ste do blagajne, kupi se bone in poskusite in boste najboljše ugotovili, kakšen je. Hvala. Hvala lepa, slišali ste, v tem bograču imate tudi kakšna barva in pa vse ostalo je v njegovem bograču tudi skrivnost. Imamo tudi tukaj Zdenko Vidonja.